Dobrodošli v Sladki akademiji. Danes bomo ustvarjali najbolj priljubljeno sladico in to so palačinke. Mi bomo iz njih naredili kar torto. Skombinirali jih bomo pa še skuto, torej skutna torta s palačinkami. Ta torta je na nek način precej podobna gratiniranim palačinkam, samo da, a veste, gratinirane palačinke so v pladnu, iz tega bo nastala pa taka bolj praznična sladica v obliki torte. Recept za palačinke lahko najdete tle vzgoraj, pokazal sem ga namreč v enem izmed prejšnjih videov, je bulletproof, res nikoli ne morete zgrešiti z njim, lahko pa seveda uporabite svoj družinski recept za palačinke in se lotite, kar direkt pripravite torte. Zavihajmo rokave pa akcije. Ko imamo maso za palačinke pripravljeno, preprosto segrejemo ponev, jo namastimo in spečemo palačinke. Za to torto bomo potrebovali 6 palačink, premera pa naj bojo nekje 24 cm. Zdaj, ko imamo palačinke pripravljene, si pripravimo še pekač, v katerem bomo pekli torto. Ta ima 20 cm premera in je že namaščen, res ga morate namastiti. Zdaj, palačinke smo pekli nekje približno 24 cm premera in pekač mora biti malo manjši od vaših palačink, zato ker, ko damo noter palačinko, bo takole in robovi mora biti, da se malo gor zavihajo. Skuto stresemo v večjo skledo, ji dodamo malce kisle smetane. Na to dodamo še jajce ter sladkor. Na koncu primešamo še vaniljo in vse skupaj dobro premešamo v gladko zmes. Zdaj pa končno nastopil čas, da zložimo tole torto. Torej, 20 cm namaščen pekač, spodaj imam peki papir na dnu, vzamemo palačinko, jo damo noter in, kot smo prej rekli, mora biti robovi malce zavihani navzgor. Zdaj pa čas, da vzamemo še skutni nadev in približno eno zajmalko, oziroma približno 100 gramov, rečemo, da ga bomo dali vsako plast. To ponovimo, dokler nam palačink ne zmanjka, jaz jih imam 6. In na vrhu mora biti palačinka, ne ta nadev, ker bomo potem vse skupaj prelili še z legirjem. Torto zlagamo v korakih. Na dno sem dal eno palačinko. Čez to palačinko namažem približno 100 gramov nadeva ali pa eno malce srednje veliko zajemalko. Ta nadev enakomerno razporedim in pokrijem z drugo palačinko. To ponavljamo toliko časa, da nam ostane na koncu ena palačinka, s katero moramo zaključiti sestavljene torte. Pripravimo še legir, ki ga bomo polili po vrhu torte. V skledo dodamo jajce, sladkor ter nekaj kisle smetane. Ponovno prilijemo še ekstrakt vanilije ter dobro premešamo. Zdaj pa čisto na koncu prelijemo še s tem našim legirjem in damo vse skupaj v pečico. Njami! Zdaj gre to v pečico, na 180 se peče ta čudovita torta. Pekli jo bomo pa 30 do 35 minut. Čisto na koncu jo lahko pa še za par minut date pod žar, če želite tisto res malce bolj zapečeno skorico po vrhu. Ko je torta pečena, jo prestavimo iz hladilnika in pustimo, da se popolnoma ohladi. Nato jo pa razrežemo in postrežemo. Želim vam dober tek.